za nos, ponos in odnos v šoli. Zanos je zame ena od ključnih stvari, ki mora vsak človek priti do dna, vsak sam zase, da ga zanese in ponese v življenje, ki lahko izkoristi polno svoje potenciale. Ampak o tem malo kasneje. Kakšno vlogo ima pa ponos v šoli? Ponos učitelja in ponos otroka, učenca. Da ne bo preveč ponosa, ker potem dobimo ponosu. Že v besedi imamo pomen. Pa vendarle, ponos govori o tem, ali znamo v danem trenutku sami sebe ponesti v igro, ki nam je dana. In dobro šolanje, dobro poučevanje je pravzaprav igra ustvarjanja okoliščin, kjer se lahko otroci potopijo, da jih ponese, da so ponosni na to, kar počnejo in s tem si za dlje časa zapomnijo stvari, ki se jih učijo. To dela dober učitelj. In tukaj ne gre zgolj za talent, tukaj gre čisto za znanstveno strukturo, ki jo lahko položimo pred otroke, s katerimi vplivamo na te okoliščine in krati, ko so te okoliščine ustvarjene, seveda tu vsak otrok rabi svoje okoliščine na nek način, lahko dobimo zanos. Preden gremo k zanosu, še na kratko o odnosu. Brez tebe ni mene. Brez mene kot učitelja ni otroka kot učenca. Vsi smo povezani. Torej, šele ko to dojamemo, da smo vsi skupaj eno, lahko vzpostavimo odnos, ki nas pelje do zanosa. Zanos, kaj bomo s tem v šoli, kjer je treba imeti red. Ampak tako kot vemo vsi, da otrok rabi prosto igro, potrebuje tudi prosto učenje. In učenje otroka potreba. Zato se bo vsak otrok z veseljem učil, ko bodo pred njim okoliščine, ki ga bodo v to potegnile. In to je zame ključ do dobre šole. Zanos govori o tem, da se raztopimo med te odnose v to celoto. Da se naš ego in tu ta ponos odpade, se raztopi v celoto. Se pravi, smo kot nekje brez ega. Zdi se nam brezčasno, čas se ustavi. Ko se otrok razigra, je pravzaprav kot otrok najmanj izigran. Takrat, kot rečemo, pade not in se igra in se uči, lahko tudi prosto uči, z veseljem uči in vlaga trud, njemu se pa to zdi čist lahkotno. To so tiste okoličine, v katerim težimo. In še nekaj se ob zanosu zgodi, da imamo kar naenkrat en ogromen vir dostopnih informacij. Torej, ker se čas ustavi, ima otrok čas, da poišče tiste informacije, tista znanja, ki jih v danem trenutku rabi, da reši nalogo, ki je pred njim. Da gre skozi frustracijo, ki se je postala kot neka navidezna ovira pred njim. Ampak, ko pride čez to oviro, bo bogatejši za izkušnjo in za neko znanje ob tem. Torej, bo bolj moder. In to so stvari za nos, ponos in odnos, ki v veliki meri usmerja, kako mi učimo. O tem želim z vami na predavanju spregovoriti, ne samo o teoriji zadaj, ki se dotika tako telesa, same fiziologije, kot duha, misli, kako pogledamo na določeno stvar. In hkrati vse to prizemljiti, tako da bo naslednji dan, ko končamo predavanje, uporabno v praksi. Torej bomo šli s teorijo in prakso z roko v roki. Naj vas ponese do takrat. Vljudno vabljeni.